V tem videu se boste naučili, kako kupiti kriptovalute na kriptomatu s kreditno kartico. Prijavite se v svoj račun Kriptomat in pojdite na odsek Kupi in prodaj. Ko kliknete tukaj, lahko seznama izberete razpoložljive kriptovalute za nakup. V tem primeru bomo kupili Bitcoin, zato izberemo Bitcoin. Spodaj lahko izberemo naš način plačila. Uporabiti želimo kreditno kartico, zato bomo izbrali to možnost. Nato vnesite znesek, ki ga želite kupiti, v evrih ali bitcoinih. S klikom na to ikono lahko prekrapljate med evri in izbrano kriptovaluto. Rekli bomo, na primer, da želimo kupiti bitcoin za vrednost 100 evrov in sistem bo samodejno izračunal, koliko bitcoina bomo prejeli v našo denarnico. Ko ste pripravljeni za nadaljevanje, kliknite predogled transakcije. Tukaj lahko kot izbrani način plačila vidite kreditno kartico, znesek bitcoina, ki ga kupujete, trenutno ceno za bitcoin in druge podatke o transakciji. Za nadaljevanje postopka kliknite Nadaljuj na plačilo. Na tem zaslonu morate vnesti podatke svoje kreditne kartice. Najprej vnesite ime, ki je na uporabljeni kreditni kartici. Nato vnesite 16-mestno številko kreditne kartice, vpišite datum izteka veljavnosti kreditne kartice in 3-mestno varnostno kodo ali CCV številko. Sistem potrebuje trenutek, da potrdi nakup. Odprlo se bo novo pojavno okno, ki služi za dodatno varnost vaše banke in ga morate potrditi. Vsaka banka ima drugačen proces, skozi katerega morate sami. Kliknite na gumb Razumem. Stran se bo osvežila in na desni strani zaslona boste videli pravkar izvedeno transakcijo. Za podrobnosti kliknite na transakcijo. Običajno se transakcije zaključijo v par sekundah, vendar lahko včasih traja dlje. In to je to. Sedaj ste uspešno kupili Bitcoin s kreditno kartico.